Kaj pravzaprav počnete tukaj? Danes ali na splošno? Danes, recimo danes, potem pa še na splošno. Nič, danes smo tukaj zaradi januarskega štetja vodnih ptic. To je ena taka široka akcija, ki jo izvaja mednarodna organizacija Wetlands International, ki združuje pa dosti nacionalnih organizacij, v bistvu sodeluje z njimi. V našem primeru z Društvom za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije in organizira to štetje, ki sočasno poteka v več kot 100 državah po svetu. Gre za eno najobsežnejših akcij popolnoma na prostovoljni bazi, štetja ptic na splošno. Šteje se pa vse vodne ptice. To so različne skupine ptic vezane na vodo, bolj pa drugače. In sicer, kot sem rekel, krati v vseh teh državah na vikend najbližje sredini januarja, se pravi v našem premjeru 12.13. Šteje povprečno več kot milijon popisovalcev po vsem svetu. Vsak šteje na svojem območju, se pravi smo razkorpljeni. Posod tudi v Sloveniji nas povprečno šteje okoli 150 do 250, zadnje leta bolj proti 250 ali pa čez. Štejemo na vseh pomembnih površinah v Sloveniji vodnih, na 350 približno števnih odsekih, kar rečemo tem manjšim enotam štetja. Ena izmed teh je ta, kjer smo zdaj, to je Lera, del Sečovskih solin. Kaj še lahko povem? Namen tega štetja je ugotavljanje populacij vodnih ptic, prezimujočih vodnih ptic po vsem svetu praktično. S tem podatkom dobimo trende, ker se to pač dogaja skozi mnoga leta, od leta 67 že poteka to v svetu, pri nas od leta 88. Dobimo podatke o trendih, kaj se z populacijami dogaja, bodi si naraščajo, bodi si padajo ali pa so stabilne, tako na lokalni kot regionalni ravni, tudi na globalni, se pravi za določene, predvsem redke vrste, lahko ugotavljamo njihovo stopnjo ogroženosti, pomembnost določenih vodnih teles, ukrišč za populacije določenih vrst in tako naprej. Se pravi, gre za en tak širok nabor relativno znanstvenih podatkov, s katerimi pa lahko potem apliciramo na varstvo narave. Se pravi. Ali pri tem štetju sodeluje samo DOPS ali tudi druge inštitucije? DOPS je ta, ki koordinira štetje, ga organizira že 20 let. Pri njem pa sodelujejo prostovoljci, ki niso nujno člani DOPS-a, ampak prostovoljci, ki so lahko tudi čisti iz drugih. Lani so bili vaši podatki uporabni tudi pri ko je izbruhnil virus ptičje gripe. Zakaj? To je bilo predlani. Predlani. Predlansko zimo, ne. Zato ker smo imeli zelo dobre podatke, zelo natančne podatke o ravno o tem, kar danes delamo, o vodnih pticah in njihovi razširjenosti, o številu vodnih ptic in njihovi razširjenosti po Sloveniji, tako da smo lahko upozorili na to, kje so koncentracije vodnih ptic, posebej tistih rizičnih, recimo v tistem primeru so bili najbolj interesantni labodi grbci. Imeli smo zelo natančne podatke, kje so in to skozi vsa leta. Ne. Mislim, lahko tudi letos pričakujemo, kje bo kaj, ker to delamo že 20 let. Ne. Da smo znali predvideti, kje je večja rizičnost, recimo za okužbo, za ptičjo gripo. Lahko razložite, zakaj delate v mraku?
delamo cel dan, zato ker nas ni veliko, ne. Delamo, mnogi delamo tudi večni, tako da vsak pokrije pač največ, kolikor lahko, ne. Ker nas je pač med 150 in 250 v Sloveniji, Slovenija ima vseeno nekaj rek, nima jih zelo veliko v primerjavi z drugimi državami po Evropi, ne sam rek, vseh vodnih teles, ne. Kako pogosto se zgodi predvsem v Sloveniji, ki je dokaj majhen prostor, da mogoče samo prezimi kakšna nova ptica, nova vrsta ptice, ki poprejšnje leta niste opazili? Dogaja se, ne vsako zimo, ampak ptice so visoko mobilne, ne? Se pravi, gre za organizme, ki so prisotne po celi zemlji in nobena redkost ni, nobeno čudo ni, da se kakšna vrsta, ki prejšnje leto ni bila zabeležena v tem času ali pa ni prezimovala, da prezimuje, ne, tudi letos. Kaj pa flamingo? Te na italijanski strani dosti kar promovirajo te flaminge, da so tudi tukaj. So tudi v Sloveniji? Flamingo oziroma rožnati plamenc je bil ugotovljen v Sloveniji na Sečovljskih solinah enkrat ali pa dvakrat, spravo je bil opazovan. In to je pač ena redkih lokalitet, kjer je bila ta ptica pri nas opazovana. Ne, pač nimamo primernih mokrišč za to vrsto, to so predvsem velike lagune, po možnosti slane, ker se v glavnem prehranjuje z solinskimi rakci. Kakšna je prihodnost ptic v Sloveniji, glede na vaše podatke? So v porastu, so jih je vedno manj? Ja, vprašanje je dost težko, ne. Dejstvo je, da približno 30% evropskih ptičev nima preveč svetle v prihodnosti, ne. Določene so pa v porastu, ne. Se pravi, pa je pa za njih trenutno stanje ugodno, ne. So se bolj navadile na človeka, navadno gre za generaliste, ki imajo širše ekološke niše in se lepše odzivajo na spremembe okolja, ki jih je veliko. Okay. Najlepše hvala. Ja, okay. Mi dva moramo pokipiti.